Lepo pozdravljeni v vremenski napovedi. Vremenoslovci pravijo, da bo zima postregla z nadaljevanjem klimatskih sprememb. Na Malem polju se že sliši grmenje in detonacije prihajajoče fronte z obilnim sneženjem, tako da policisti opozarjajo na nevarnost naleta s traktori, ki plužijo lokalne ceste. Na gori bo letos dovolj snega. Tudi za skoke v tihi dolini, vendar le na manjši skakalnici, kajti za pripravo velike bi potrebovali tudi pomoč sosedov iz Otlice. Napoved za pokrajine v Vipavski dolini. Iz jugozahoda, torej iz smeri velikih žabelj, prihajajo nova in nova lokalna neurja, ki naj bi postopoma zajela celotno dolino, medtem ko bo nad 400 metri nadmorske višine zapihala burja in poskrbela, da se motnje ne bodo razširile tudi na goro. Vzhodno od nas, na širšem območju podkraja, je pričakovati veliko megle, ki bo neugodno vplivala na sušenje mesnin, še posebej klobas, zato Ministrstvo za prehrano opozarja na previdnost. Obilne padavine na Vodicah bodo poskrbele za močne vodotoke v Orešju, tako da lokalne žganjekuhe ne bodo imele težav z destilacijo. In še obeti za cov. V nasprotju z Malim poljem se tu pričakuje več dežja, zato Svet krajevne skupnosti poziva k takojšnjemu plačilu pristojbin za ureditev kanalizacije, da ne bi imeli težav s poplavami. Covski gasilci namreč ne zagotavljajo rednih intervencij, saj so zaposleni s prilivi v osušen društveni proračun. Cena kolendarjev, se opravičujem, temperature bodo podobne lanskim. To je bila vremenska napoved. Ostanite doma na suhem in toplem.